Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Varuh človekovih pravic je modil na obisku v Savinjski regiji. V Celjskem domu v Baški za novo sezono k sodelovanju vabijo vzgojitelje in animatorje. Zimsko doživetje v Celjski tehnopark privabilo več kot 5000 obiskovalcev. Vsi štirje košarkarski prvoligaši iz Celjskega v 19. krogu ostali praznih rok. Varuh človekovih pravic se je včeraj mudil v Savinjski regiji. Med drugim je obiskal občino Laško, kjer se je srečal z županom Markom Šantejem. Obenem je v glavni pisarni občine odprl tudi varuhov kotiček, kjer bodo uporabniki lahko našli koristne informacije o delu varuha. Varuh človekovih pravic redno obiskuje občine, kjer se z občani pa tudi predstavniki lokalnih oblasti pogovarja o aktualnih problemih. Tokrat je obiskal Laško, kjer se je najprej srečal z županom Markom Šantejem. Ena od tem pogovora so bile tudi avgustovske poplave, kjer pa zaenkrat pobud varuhu strani občanov Laške občine ni bilo. Obisk je bil usmerjen predvsem to sodelovanje lokalne skupnosti in pa prebivalstva, kajti pri varuhu ugotavljamo, da je največ kršitev človekovih pravic prav na področju tako imenovanega načela dobrega upravljanja, ko lokalni organi ali pa državni organi ne odgovarjajo pobudnikom, ljudem, ki se obračajo na njih. Župano so se pogovarjali o tem, potem kakšne posebne problematike niso izpostavljali, zagotovo je zdaj aktualna ta protipoplavna varnost, ko je ljudem treba zagotoviti varnost. Mi to budno spremljamo, zaenkrat nismo dobili nič pobud ljudi, ki bi temu nasprotovali ali pa bi drugače posegali v njihove pravice, tako da mislim, da postopkovno teče vse v redu. Moramo popustiti v čas, ne nazadnje, to je bila ena od avgusta do danes, ljudje nekateri še niso, v bistvu se niti opomogli od tega, tako da mi pričakujemo zagotovo kakšne pobude z tega področja, ampak kot pravim, nekih odprtih zadev pa samo občino Laško nimamo. V sklopu naših lanskoletnih poplav moramo omeniti, da smo v Laškem res individualno poskušali obravnavati vse te najbolj kritične primere, tako oseb oziroma gospodinstv, ki smo jih preselili na nadomestne ali pa začasne lokacije. In da z veseljem povem tudi, da ravno prejšnji teden smo zadnje gospodinstvo ponovno uselili, sicer ne nazaj na isto lokacijo, temveč je v tistem primeru občina odkupila stanovanje ter zdaj uselila zadnjo najemnico. Če pa gledam širše z vidika oškodovancev, ki so bili poplavljeni oziroma so doživeli predvsem materialno škodo, tam smo pa prav tako poskušali biti dostopni in pomagati pri popisih škode, pri ocenjevanju škode, pri vnosu v aplikacijo AJDA in tudi tu mislim, da smo, kjer se je le dalo z tem individualnim pristopom, kolikor je bilo le mogoče, pomagali občanom. Osrednji namen obiska je bila otvoritev varuhovega kotička. Ta se v Laški občini nahaja v glavni pisarni, sicer pa ga najdemo že v 61 občinah po Sloveniji. Varuhov kotiček je v bistvu neka stojalo, v katerega smo v analogni obliki, ker večina ljudi ni spletno spretnih, smo pripravili pobudo, potem predstavitev varuha na zgibanki, prav tako v lahkem branju, primerno za invalide, informacijo o varuhu otrokovih pravic, potem prednatisnjeno pobudo, ki jo ljudje samo izpolnijo in pošljajo na običajni pošti na naš naslov. Tako da to so v bistvu ves informativni material, da se občanke in občani vedo, kdaj in na kakšen način se lahko na varuha obrnejo. Ključno se mi zdi predvsem to, v zadnjem času oziroma v zadnjih letih je ogromno govora o dostopnosti. Občina Laško je že občina prijazna invalidom oziroma občina pomiri invalidom. Prav tako se trudimo biti dostopni svojim občanom, tako preko digitalnih medijev, spletne strani in tako naprej. Z današnjim dnem oziroma z današnjim obiskom varuha človekovih pravic pa k temu dodajamo še to dodatno dostopno točko, varuhovo točko, kjer se bodo občani lahko seznanili
z njegovim delovanjem in se nam tudi obrnili s konkretnimi predlogi oziroma pobudami. Odziv na dosedanje kotičke je dober, ugotavljajo v uradu varuha in takšnega pričakujejo tudi v Laškem. Mi tudi vidimo, prepoznamo v bistvu lahko zgor potem, če nas občina pokliče, da jim je zmanjkalo materialov, kar se pogosto dogaja. Po drugi strani pa tudi, kar se tiče same forme pobude, vidimo, da je prišla s kotička, ne pa spleta ali pa v bistvu, da je bila morda samo tako zgolj na roko napisana. Se pravi, mi lahko potem ocenjujemo in glede na to lahko ocenim, da je bila to dobra poteza in da so zaživeli ti varuhovi kotički. Do konca mandata, torej še v roku enega leta, si varuh želi takšne kotičke postaviti še v nekaterih občinah, med drugim v naši regiji tudi v občini Štore. V Celjskem domu v Baški se že pripravlja na letošnjo poletno sezono. V 65. letu delovanja bodo tam znova gostili letovanja za otroke z zdravstvenimi težavami in kolonije, ki se jih udeležujejo tudi otroci iz socialno ogroženih družin. V svojo družbo bodo tudi letos povabili številne mlade, ki želijo preizkusiti svoje pedagoške sposobnosti, saj se ti lahko prijavijo za delo animatorjev oziroma vzgojiteljev. Vse potrebne informacije lahko zainteresirani najde na spletni strani podjetja Celeja, celeja.si. Baška vsako leto odpira vrata tam konec aprila, pa je zapre konec septembra, začetek oktobra. Seveda v tej Baški se veliko stvari dogaja, najbolje verjetno poznana Baška po kolonijah in pa seveda v šolah v naravi, skratka največ je tu otroškega smeha in veselja in seveda za vse te, za to veliko število otrok rabimo vzgojitelje, tako da mi, torej da, bom rekel, naša zgodba normalno deluje, rabimo tam cirka od 90 do 100 ljudi, tako kot mi radi rečemo, to je manga outsourcinga. Seveda v tej številki so vzgojitelji, reševalci, medicinsko osebje, skratka vsaka kolonija, vsaka skupina mora imeti svojega vodjo in seveda iz tega naslova potem vsako leto v bistvu vabimo tudi te mlade, mogoče bodoče pedagoge ali pa tudi ne, skratka mlade ljudi, ki imajo neko afiniteto po tem delu, da se radi ukvarjajo z otroci in popestrijo teh 10 dni ali pa 5 dni v šoli v naravi. In to je ta številka, ki mi približno rabimo, da lahko Baška normalno funkcionira in da lahko zaključi uspešno sezono. Pogoj je seveda, da mora biti ta mlada, običajno so to mlajši, da se polnoletnost, to je ena stvar. Bom rekel, ta pedagoška, andragoška izobrazba ni pogoj, seveda je pa zaželjena, kajti na vse zadnje si tudi mlade osebe dobijo kar veliko njih te prve izkušnje za delo z otroci. Ni pa pogoj, da bi bila to izobrazba pedagoške smeri, kakorkoli. Tako kot sem rekel, ljubezen do otrok, delo z njimi in pa seveda ti mladi prihajajo z raznih koncev, ali bodi si taborniki, ali so v takšnih in drugačnih skupinah že prej družili, tako da jim to delo jih v bistvu tudi njih veseli, ne? Kajti moramo nekako tako gledati prijetno s koristnim. Tudi nekaj malega so nagrajeni, jaz pravim, da niso plačane te mlade osebe, a torej te osebe, ampak da so nagrajeni, govorimo v nagradi. Zato, ker če tega dela ne, torej če ga res ne nimaš rad potem zaradi zaslužka, gotovo nihče še ni prišel v Baško. Mi bomo 30.6. se začne prva kolonija, petkrat po deset dni, ne? Medtem, ko bo pa že v mesecu maj in pa juni seveda potekajo šole v naravi, to je termin ponedeljek, petek, medtem, ko so, torej, in pa seveda potem šole v naravi so tudi v mesecu v septembru, ki seveda ta del je predvsem rezerviran za celjske šole. V mesecu maja, začetek junija imamo tudi, odpiramo vrata tudi za druge šole, ampak seveda prioriteta so naši otroci, Celje, kajti na vse zadnje na tem domu piše Celjski dom in zato prvo poskrbimo za naše, za svoje, tako da v bistvu je to nek tak že ustaljen urnik. Otrok pa malce številka varira, glede na število, kakšni so oddelki po šolah, ampak to je približno 100 otrok v vsaki skupini, medtem ko je v koloniji 80, govorim v koloniji 5x10 dni v mesecu julijo in pa avgustu. Iz celjskega tehnoparka so sporočili, da so njihova zimska doživetja privabila več kot 5100 znanstvenih navdušencev, med katerimi so bile tudi številne šolske skupine.
V Tehnoparku so med zimskimi počitnicami obiskovalcem ponudili 15 eksponatov s pestro paleto dejavnosti za vse generacije. Na njih so udeleženci lahko raziskovali zakonitosti znanosti, umetne inteligence in robotike. Posebno pozornost so namenili otrokom, ki so se lahko podali na popotovanje v svet robotike, se zabavali z Lego robotiko, programirali robote, spoznavali zakonitosti narave, se učili osnov kuhanja na otroški kulinarični delavnici ter uživali v znanstvenih predstavah. Konec tega tedna bodo v Tehnoparku pripravili mednarodno konferenco Zabavni STEAM kot inovativno učno okolje, ki bo namenjena vsem, ki delujejo v vzgoji in izobraževanju. Po finalnem turnirju pokala Špar in reprezentančnem premoru se je nadaljevalo košarkarsko državno prvenstvo. V 19. krogu so izgubili vsi štirje klubi iz Celjskega. Rogaška na gostovanju v Šenčurju, Podčetrtek v Novem mestu, Hopsi v Ljubljani pri Iliriji, Šentjur pa v Domžalah pri Heliosu. Domžalčani so nadzorovali potek stvari na igrišču in uspešno odbili vse napade Šentjurja, ki se je v drugem polčasu uspel približati na 6 točk zaostanka. Težko je vedno po daljši pauzi, sicer je naša bila krajša, dobra dva tedna po pokalnem tekmi proti Olimpiji. Nismo bili kompletni, tudi nema niče imel težave s porezom na roko, ampak smo zadnji teden trenirali kompletno od torka naprej in odigrali, bom rekel, revijalno tekmo z izjemo druge četrtine, oziroma z prvih 5-6 minut, ko smo z prevzemanji pritisnili, naredili tisto odločilno razliko, ki je potem ostala do konca, oziroma Šentjur se še enkrat približal, potem smo tudi pobegli na nekih 20 točk razlike, na koncu zadnje 3-4 minute še bolj revijalne in zaslužena zmaga, bom rekel, brez nekih strašnih težav. Moramo in lahko boljše igramo, tu je Sidi, ki je rahlo poškodovali in se priključi in jaz upam, da bomo napredovali, se gre za ključne 3 mesece v sezoni. Tako že večino porazov, ki smo jih doživeli v letošnji sezoni, je zaradi ali slabe druge četrtine ali slabe tretje četrtine. Še vedno nekako ne moremo brez teh nihen v igri, ni druge kot zopet analiza, trening in naprej. Med pauzo je šentjursko moštvo zapustil Američan Kaker. Luka Lapornik se še vedno obada s poškodbami, športni direktor Milan Sebič moštvu odslej ne bo več pomagal na parketu. Jake Kakar je imel ene te družinske probleme, katere se odločil, da bo reševal doma naprej. Žal smo iskali igralca podobnega profila, nismo nam ga uspeli najti, niti tudi registrirati. Luka Lapornik je ta, ki se res že celo sezono ukvarja s težavami. Zdravniška služba res dobro opravlja svoje delo, probamo različne načine, različne terapije. Ko je že mislimo, da je tu, je že treniral, potem se poškodbo obnovi, ampak še vedno smo zelo optimistični, da ga bomo videli na parketu. Kar se tiče Milana Sebiča, Milan je dejansko in vedno bo športni direktor kluba do nadaljnega. Prišel je samo pomagati, takrat, ko smo imeli res ogromne težave s poškodovanjem igralcev. Prenovljeni Hopsi so gostovali pri Iliriji v Ljubljani in na koncu doživeli visok poraz z 19 točkami razlike. Fantom sem že pred tekmo povedal, da igrajo agresivno, moško košarko. Kot da smo v nekem drugem svetu danes. Igrali smo dobesedno mladinsko košarko proti ekipi, ki je znana po trdi in agresivni košarki. Danes imam celo 2 izredno poškodovana igralca, tako da nisem imel niti menjav. 16 napadalnih skokov Ilirije, 22 naših napak izsiljenih z njihove strani, za kar jim čestitam, in pa 18-9 prosti meti, pa ne moremo premagati nikogar v tej ligi. Upam samo, da je bil to slab dan, trenirali smo dobro, 2 prijateljska tekma in tekma pred tem je pokazala, da igramo dobro, ampak danes so nas nadigrali z energijo, tudi z grbostjo, tako kot se košarka igra. Upam, da bo na naslednji tekmi boljše. Hvala. Moštvo Rogaške se je praznih rok vrnilo iz gostovanja iz Šenčurja. Gorenjska gradbena družba je bila boljša za 8 točk. Težko je, ko priješ v ta del sezone, ko je vsaka zmaga pomembna, še posebej za nas, si lahko zadovoljen. Jaz bi lahko rekel, da deloma sem zadovoljen, seveda, no, malo boli poraz in je res, bom rekel, boleče vse to skup, ampak kar sem tu za igralcem rekel v garderobi, je tisto, da
v tej današnji moderni košarki, če obdržiš nasprotnika na pod 70 točkam, si naredil, bom rekel, kar posel. Ne? To se pravi, en del posla, velik del posla smo naredili, ampak danes, nažalost, pač nismo imeli razpoloženih igralcev. Vsi tisti naši, bom rekel, skozi sezono, ki so se nekako profilirali kot glavni, govorim iz pozicije bekov, iz zunanje pozicije, glavni šuteri, glavni napadalci, so danes imeli res, niso imeli dan. Ne? In to pač pride. Pride tudi tak dan, da najboljši strelec ekipe pač ga ne more dati in nažalost se to danes zgodilo, tako da bom rekel, zadovoljen sem seveda s pristopom, vsak si želel, dali so vse od sebe, kdorkoli stopil na parket, maksimalno je igral za dobro ekipe. Pozitivni smo bili cel čas, kar sem v bistvu zahteval od njih in rekel, da to si želim kot prvo. Na koncu pa vidimo, na koncu ni dosti, na primer še posebej današnji napadalni košek, da tudi če odigraš dobro obrambo, če ga pač ne daš, si na koncu, nažalost si na koncu v bistvu poraženc. V naslednjem krogu bodo naše kamere v soboto 9. marca na lokalnem obračunu v Rogaški Slatini, kjer bodo gostovali Šentjurčani. Sigurno nas čaka zelo motiviran domačin, ki je vsaka zmaga mu pomembna, ampak dejstvo tudi nam je vsaka zmaga pomembna. Želimo čim više na lestvici, želimo si čim prej zagotoviti tako imenovano četrtfinale. Vemo, da nas čaka težka tekma. Če bomo nekako ponovili določene segmente tudi iz današnje tekme, kjer smo prišli v dober ritem, kjer smo se tudi Domžalčanom približili na 6 točk, tam nesrečno potem ena žoga se odbila, zadeta trica in potem izgrešimo, pa tako, ampak to je košarka. Čaka nas sigurno težko še eno gostovanje. Jutri bo na vzhodu zmerno do pretežno oblačno in večinoma suho. Drugod bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, deloma plohami. Ponekod bo popoldne zapihal severovzhodnik, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, najviše dnevne od 8 do 15, v Zgornjesavski dolini okoli 4 stopinje. V četrtek bo sprva še večinoma oblačno, predvsem v južnih krajih bo zjutraj ponekod še deževalo. Čez dan bo spremenljivo oblačno, popoldne bo lahko nastala kakšna kratkotrajna ploha. Severovzhodni veter bo do večera postopno ponehal. V petek bo v vzhodnih krajih dokaj sončno, drugod pa zmerno do pretežno oblačno. Tudi tokrat smo pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem zaključili z vremensko napovedjo. Bodite z nami ponovno jutri, do takrat pa lep pozdrav in srečno.